Matej Šter je postal prvi Slovenec, ki mu je samemu uspelo objadrati svet, in to na jadrnici, dolgi samo 6,5 metra, kar je izjemen dosežek, ki je uspel le redkim na zemljski obli. Non-stop sam okoli sveta. Najstarejši človek pa z najmanjšo jadrnico, ki bi mu to kdajkoli ratal na svetu. Kje si? A je to možno, da si kar šel? Kaj, jaz ne te pa spet čakam? Doma, sama, v strahu, mesece, leta! Jure, ampak zdaj je tranzit Urana čez natalni Mars v 8. hiši. To niso dobri aspekti. Ovoj, kaj jaz moram paziti na veter, ne pa na Plutona in tvojo astrologijo. Pas na se. Ti pa na mamo. Jure se že 5 dni ni javo. Ponavad se slišva na vsake 2 dni. Jure, javi se, Jure, javi se. Nisi normalen. 3 leta si jedo te konzerve, ki si jadro okoli sveta in prideš dam in kaj spet kuhaš? Te iste konzerve. Ja, pa kaj moram, če je res dobro?